današnji epizodi vam bomo predstavili vse naše tope, ki so na voljo pri Indigu. Povedali vam bomo vse njihove lastnosti in kateri top pravilno uporabiti na različnih načinih stylingov. Moje ime je Katarina in to je kanal namenjen oblikovanju nohtov. Izdelki, ki jih bomo uporabili v današnji epizodi so Tip Top, Wet Look, Super Matte, Pro White, Removable Top Coat, Top 3D Shine, Dry Top, Topušček, Top Model, Topless, Stracciatella Matte Coat, Prince Coat, Princesa Coat, Hot Dot, Super Hot Top Coat in Gelak, Mr. White in Mr. Black. Ne moremo zanikati, da je top točka na i na vsakem našem stylingu nohtov. Dobro izbran top naredi nohte lepo svetleče ali popolnoma mat. Torej je top nenadomestljiv del pri vsaki naši manikuri. Razen, če delamo z mineralnimi bazami, ampak to je izjema. In ker je top tako pomemben element, imamo kar 15 topov na izbiro pri Indigu. Za izpolnitev potreb vsake naše stranke in hkrati vsakega našega izdelka. Danes v tej epizodi vam bomo povedali vse o naših topih. Kdaj jih uporabiti in kako jih združiti. Začnemo s Tip Topom. Tip Top je eden najbolj vsestranskih topov, ki je na voljo v naši ponudbi. Ustvarja sijajno površino na nohtih, ki ne razpoka in daje super trajajoč učinek. Njegova dodatna prednost je, da potem, ko smo ga zapekli v lučki, nima disperzijske plasti, tako da vam ga ni potrebno prebrisati s klinerjem Super Shine-om. Dovolj je, da potem, ko zapečete noht v lučki, počakate minuto. Top se bo temeljito posušil in vaša manikura je končana. Dodajte ji le še kapljico izbranega keratinskega olja za obnohno kožico. Tip Top skratka skrajša čas vašega stylinga. Konec koncev v vsaki službi vsaka minuta šteje. Še en prozoren svetleč top je Wet Look, ki ima disperzijsko plast, ki ostane na nohtu po končni obdelavi v lučki. To je alternativa Tip Topu. Priporočamo ga tudi pri stylingu, kjer ste uporabili mrmet prahce. Wet Look je top, ki bo popolnoma zaščitil občutljive dekoracije in zrcalne učinke. In med tem, ko vse ženske rade sijejo, nekatere to počnejo na drugačen edinstven način. Namesto, da bi izbrale svetleč top, bodo izbrale matte top coat. Z njimi v mislih smo ustvarili super matte top coat. To je popolna mat površina in jo je vredno uporabiti, saj zdi se, kot da bi nekatere barve prosile za mat. Čeprav sijajem barve postanejo resnično spektakularne, bo ta prav tako postala edinstvena, ko ji bomo dodali zaključni mat. Tukaj lahko vidimo, kako smo konico najprej pobarvali z gel lakom Mr. Black in zaščitili s super matom. Zapekli smo jo 30 sekund in takoj vidimo, da smo ustvarili lep mat sloj brez prob. Super mat nima disperzije in zato ga ni potrebno po končni obdelavi v lučki prebrisati. In kakšen to bomo uporabili, če bi belo barvo Mr. White popestrili? Uporabili bomo top, ki vsebuje UV faktor. Zahvaljujoč temu se bo noht zelo svetil in barva ne bo spremenila svojega odtenka. Govorimo o Pro White Top Coatu, ki je obogaten z UV faktorji. Ta top bo popolnoma zaščitil našo barvo in s stikom z sončno svetlobo bo preprečil, da barve zbledijo ali porumenijo. Tukaj pa si morate zapomniti, da Pro White ne ščiti temnih barv, saj bo črno spremenil v mornarsko modro. Pro White ima disperzijsko plast, zato ga moramo po končni obdelavi v lučki prebrisati s klinerjem Super Shine. Naslednji na vrsti je Removable Top Coat, ki ga največkrat uporabljamo, da bi zagotovili super styling pri delu z geli in akrili. Tega uporabljamo tudi, ko želimo zaščititi noht pri dekoracijah z nakitom pritrjenim na noht. Dovolj velike, štrleče dekoracije bodo obdane s tem topom in nam ne bo treba skrbeti, da bi karkoli odpadlo. Ko ga zapečemo v lučki, ga je potrebno prebrisati s klinerjem Super Shine-om, saj ima disperzijsko plast.
preidimo na top 3D Super Shine. Ta top ne da samo ščiti, ampak dodaja nohtom tudi spektakularen sjaj in z gibanjem roke ustvarja optični 3D učinek. Poleg tega top 3D ustvari zaščitni sloj, zahvaljujoč kateremu postane naš noht bolj odporen na praske. Po končani obdelavi v lučki ga morate prebrisati s klinerjem Super Shine-om, saj ima tudi ta top disperzijsko plast. In čas je, da predstavimo še en top iz naše ponudbe in to je Dry Top. Dry Top je naš najtežji top, primeren je pri manikuri ustvarjen z gelom ali akrilom. En nasvet, ko uporabite ta top, če imate zahtevne in občutljive stylinge, bo bolje, da uporabite katerikoli drugi top, saj lahko Dry Top v tem primeru poči. In sedaj bomo prešli na naše tope, kateri ne da se sam svetijo, ampak lahko spremenijo celoten videz vaše barve. Zaradi dodanih bleščic. Govorimo o čudovitem triju. Topless, top model in topušček. Te uporabljamo, ko nimamo časa ustvarjati različne dekoracije na nohtu. Konico bomo pobarvali z gelakom Mr. Black in preizkusili vse tri tope na tej podlagi. Topless nam bo črn noht okrasil z srebrnimi bleščicami, top model z zlatimi in topušček pa z barvnimi bleščicami. V lučki zapečemo 20 sekund in naša manikura je končana. Ker nimajo disperzijske plasti, nam jih ni potrebno prebrisati s klinerjem Super Shine-om. Predstavili vam bomo še dva topa, ki sta bila novost v naši ponudbi in sicer to sta Super Hot in Hot Dot. Super Hot Top Coat obogaten z barvnimi bleščicami, ki ima v primerjavi z zgoraj omenjenim triom bolj na redko razporejene barvne bleščice. Slednjega tudi zapečemo v lučki 30 sekund in prav tako nam ga ni potrebno prebrisati, saj nima disperzijske plasti. Zadnji zaključni sjaj je Top Coat Hot Dot. Očaral vas bo, saj ima namesto bleščic črne delce, ki bodo vašo manikuro znova naredili nekoliko posebno. Tudi ta nima disperzijske plasti in ga zato ni potrebno prebrisati po končani obdelavi v lučki. Za zaključek pa smo pustili tri matte top coate in sicer princ, princesa in stračatela. Stračatelo top coat bomo prikazali na konici prekriti z gelakom Mr. White, princa in princeso pa vam bomo pokazali na črni podlagi Mr. Black. Vsi trije mati nimajo disperzijske plasti, zato jih ni potrebno prebrisati s klinerjem Super Shine. Stračatela Top Coat je mat nadlak, obogaten s črnimi delci. Princesa z rozastimi delci, princ pa z modrimi delci. Delci se bodo enakomerno porazdelili na nohtu, zato nam ni treba skrbeti, da jih bo na enem nohtu več, na drugem manj. Pomembno je, da ste pri uporabi vseh topov pazljivi pri njihovem nanosu, da se vam ne zlijajo v obnohtno kožico. To je konec naše epizode. Povejte mi v komentarju, kateri od topov danes omenjenih vam je bil najbolj všeč in brez katerega si ne predstavljate dela v salonu. Veseli bomo kot vedno vsakega vašega komentarja. To bi bilo za danes vse in seveda vidimo se ponovno v našem naslednjem videu. Adio!